Snemanje koncerta je vedno poseben ritual, sploh za video ekipo, ki se sooča z mešanimi glasbeniki, sooča se z veliko ovirami, hkrati morajo biti nevidni, ne smejo motiti pretirano procesa. Skratka, veliko ovir za nekaj, kar bi na koncu vseeno moralo pustiti nek kreativen pečat. Fantje iz IRE Studios so bili prisotni pri nastanku našega krhkega projekta Tiho. Torej, dan D prvič na odru z neznano vsebino in pa z gručo ljudi s kamerami. Nestrpno smo pričakovali rezultate, moram reči, da smo bili izjemno presenečeni. V tako težavnih okoliščinah ljudje, ki se ne poznajo, redko proizvedejo tako dober rezultat.